Drage Kranjčanke in Kranjčani, lepo pozdravljeni. Danes smo na gradbišču, kjer se gradi rondo pred sodiščem v Kranju, na križišču Gregorčičeve, Cojzove in pa ceste Staneta Žagarja. Ocenjujem, da je to res velika pridobitev za Kranj, namreč to križišče je bilo izjemno nevarno, če ste prišli iz smeri Cojzove ulice, je bilo zelo neprigledno, ravno tako z Gregorčičeve. Istočasno pa bomo dosegli tudi tukaj umiritev prometa, kar je zelo pomembno zaradi osnovne šole Simonjenko. Seveda pa križišče, tako kot posod, zagotovi tudi normalen pretok in preprečuje morebitne zastoje. Investicija, torej izgradna krožišča z vso spremljajočo infrastrukturo je vredna 75 000 evrov. Izvajalec je cestno podjetje Koper. Računamo, da bo promet normalno potekal že za prvi šolski dan. Investicija pa bo dokončno zaključena okrog 15. septembra. No, ker si želimo, da bi bil tudi izgled krožišča čim lepši, čim bolj atraktiven, vas prijazno vabim, odpiram en natečaj, da nam predlagate, kaj naj postavimo na sredino tega krožišča, da bo to okolico še polepšalo. Pošljite nam svoje predloge na Facebook, na stran Kranjska stran Krkovej ali po elektronski pošti na občino. Se že veselim vaših predlogov.